Pup TV, popolnoma uravnotežen program. Dober večer. V stranki Zaprta Slovenija verjamemo, da s časom se mine. Še posebej pa zaporna kazen. Lejte, ja, smo kaj zagrešili preteklosti. Priznam. Ampak gledajte, kdo je brez greha, ne gre v Avstrijo. V zadnjem letu smo bili vsi zaprti. Vsi. Tudi tisti manj podjetni med nami ste dobili izkušnjo zapora. Vsi smo bili na istem. Vsi noter, zaprti. Kaj stara mama po kili čokolade. S tem na zaporu vse veš dal konc. Pa lahko odštevaš. Pa v zaporu ni za otroki zaprt. Ta korona, to je pa hudič. Pa ni v zaporu tako slabo. Trikrat na dan obrok, malo vereš, malo košarka, katera non-stop sobota. Če ti doma padeš žajfa med tuširanjem, a ti kdo pobere? Ja ne, ne. In ga priješ ven, si boljš človek. Tako da zdaj se mi zdi, da se končno zastopimo, da se razumemo med sabo in je cajt, da začnemo sodelovati. Ker v stranki Zaprta Slovenija verjamemo, da ni važen, kaj si naredil, ampak kaj boš naredil. Smo najmočnejša stranka, kar se tiče kadrov. Finančniki, gradbinci, trgovci, preprodajalci, vseh sort. Vse imamo. Vsi so pri nas. Bavčar, Taler, Kordeš, Tošakova. Cel dan bloh naštev. Sam ne morem, čez 5 minut se moram javiti referentu za pogojno. Ne moreš narediti enega večjega projekta, ne da bravo enega od naših. Ker smo učinkoviti. Mi z obno ščetko skopljamo tunel. Tele pa 3 leta grunta je kako v viadukt naredili. Traso za drugi ter smo mi imeli zarisano v pesku na Dorišu na dobu že 2 let nazaj. Cel odzum pa še zmer debatirajo, a je šure spis po pravilih, ali ne? Pa koga briga je po pravilih? Pa važno, da se naredi. Mislim, pa da je po pravilih, ali ne? To je tudi važno. To, kar se je dogajalo pri nabavi medicinsko opreme, to se pri nas ne bi nikoli. V zaporu, v vsakem momentu, veš, koliko imaš cigaretov, kaj šele respiratorjev. Sej smo lopovi. Ampak teli zdaj, so pa še materi zraven. Treba je nas pripeljati nazaj. Dolga leta se je ljudi, ki so bili v zaporu, držali en slab glas. Največ kamer lahko človek iz zapora prilezel je bilo do mesta predsednika vlade. Pa dajmo s tem nehati. Tukaj smo, vaši smo, pa dajte nas porabiti. Mi pošiljamo najbolj bistre mlade v Evropo. Za koga? Pa pošljite nas v EU parlament, pa čez 3 mesece si bo Evropa od nas posojala denar, tu vam garantiram. In to z obrestmi. Zgrab državo Evropo sem tiskaj na vrh. Pa dajmo jo vsi. A smo narod ali nismo? Glasujte za zaprto Slovenijo. Mi smo svoje odsedeli. Zdaj je cajt, da gremo pa delati. Vemo, kaj moramo narediti. Steven! In je. Vidite, je bilo tako težko.